Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji iz našega studija, kjer tokrat gostimo evropsko poslanko Ljudmilo Novak. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. No, epidemija koronavirusa je drastično posegla v življenje nas vseh. Evropska unija pa je kar hitro nekako našla določene ukrepe za pomoč državam članicam. Kako hitro in učinkovito se je Evropska unija pravzaprav odzvala na epidemijo? Ja, v začetku smo bili pravzaprav vsi v nekem šoku, nihče ni verjel, da se bo ta epidemija tako hitro širila in zato nismo bili dovolj opremljeni. Najprej je Evropska unija opozarjala, da ne smemo zapreti meja, ker smo preveč povezani, so odvisni. No, v začetku so države kar zapirale zelo meje, potem je transport stekel. Evropska unija se je tudi lotila reševanja dobave zaščitne opreme. V vseh državah je je primanjkovalo oziroma sploh nismo imeli. No, ko smo to fazo šli skozi, so pa prišli drugi ukrepi, tako se je Evropska unija začela pogajati za morebitna cepiva oziroma veliko smo financirali v to, da bi bila cepiva čim prej najdena v Evropski uniji in da bi jih čim prej začeli proizvajati. Zato je šlo tudi sorazmerno hitro pri novih cepivih, ker je bilo na razpolago tudi precej denarja, veliko družb farmacevtskih raziskovalcev se je s tem ukvarjalo, tako da tukaj smo bili uspešni, manj uspešni smo bili pri sklepanju pogodb oziroma pri dobavah teh cepiv, kajti nekateri proizvajalci enostavno niso dohitevali tega, kar so obljubili, pravijo, da je bila znanost pred proizvodnjo. No, po drugi strani pa seveda smo sprejemali tudi večletni finančni okvir, sklad za okrevanje, ki zagotavlja sredstva tudi za te namene oziroma v veliko višjem obsegu, kot bi bile sicer sredstva namenjena prav za okrevanje po pandemiji. In iz tega naslova je okrog 750 milijard evrov, skupno z večletnim finančnim okvirjem preko 1800 milijard evrov povratnih in nepovratnih sredstev. No, kar nekaj je ukrepov, s katerimi je Evropska unija torej pomaga državam članicam pri okrevanju iz krize. Kako pa je sploh Evropska unija torej uspešna v spopadanju s posledicami epidemije v gospodarstvu? Ja, torej, predvsem želimo, da bi spoštovali oziroma izvajali tudi vse sklepe iz zelenega dogovora, da bi se evropsko gospodarstvo tudi prestrukturiralo, da bi naredili izboljšave oziroma ukrepe, ki bi zmanjševali podnebne spremembe. Zato je predvideno, da mora biti 37% sredstev iz tega proračuna namenjenih za ukrepe proti podnebnim spremembam, 20% za digitalizacijo in pa ostalo za druge potrebe. Na visoko mesto so postavljeni tudi različni socialni ukrepi za področje zdravstva, čeprav je zdravstvo v nacionalni pristojnosti, pa vendar so sredstva namenjena tudi za to, za socialne potrebe, kot so domovi za ostarele in podobno, za mlade, za izobraževanje, za kohezijo, torej vse tisto, kar je bilo že prej, pa še veliko dodatnih sredstev prav za ukrepe, za okrevanje gospodarstva. Tudi Slovenija bo preko nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost črpala evropska sredstva. Koliko teh sredstev za črpanje bo Slovenija torej črpala in ali menite, da je ta usmeritev slovenskega načrta prava? No, načrt je bil poslan v presojo Evropski komisiji. Sedaj so ocene, da smo nekje v sredini glede na izpolnjevanje zahtev. Seveda vsaka država ima svoje razmere, svoje pogoje, razvitost, potrebe. Slovenija bo precej denarja namenila za železnice, za transport, zato ker to spada tudi v tisti načrt za zeleni dogovor, torej da preusmerimo transport, čim več transporta na železnice. Mi imamo naše železnice v dokaj slabem stanju, zato je to potrebno. Potem veliko sredstev
sredstev bo za digitalizacijo in pa tudi za izolacijo, energetsko izolacijo. Naprimer, vem, da bo klinični center iz tega denarja, tudi druge bolnišnice, potem digitalizacija v javni upravi in podobno. Seveda si vsi skupaj želimo, da bi ta denar čim bolj pametno uporabili, čim bolj učinkovito in tako, da bi dejansko iz krize naredili tudi nek skok naprej. Torej bi lahko rekli, da je ta slovenski načrt za okrevanje in odpornost dovolj zelen in dovolj digitalen. Ja, če ne bo, ne bo dobil potrditve. Tako da so morali upoštevati vsa ta navodila oziroma vse te zahteve Evropske unije pri predložitvi tega načrta. No, na plenarnem zasedanju je Evropski parlament s prepričljivo večino tudi potrdil uvedbi digitalnega covidnega potrdila, ki bo tudi prispevalo k okrevanju gospodarstva, še posebej turizma. Kaj pa je sploh to potrdilo prinaša za prebivalce in kdaj bo začel veljati? Začelo naj bi veljati s 1. julijem, torej na začetku glavne turistične sezone. Tudi sama sem to potrdilo podprla in upam, da ga bomo čim prej lahko uporabljali, kajti sama službeno moram potovati, pa so sedaj seveda ovire. To potrdilo naj bi olajšalo ta potovanja v tujino med državami in naj bi vsebovali podatke o tem, ali smo cepljeni, ali smo opravili test, ali smo bolezen preboleli. Skratka, vsi ti podatki naj bi bili v tem potrdilu in naj bi bili enaki za vse države oziroma torej, da bi upoštevali to potrdilo, ta certifikat v vseh državah, članicah Evropske unije in tudi torej tudi za druge državljane drugih držav, da bi to prehajanje meje bilo čim bolj enostavno, čim bolj svobodno. Ni pa to prisila, da ljudje to morajo imeti, nekateri se pač ne želijo cepiti, takrat bodo pač morali izpolnjevati druge pogoje. Tudi vam, evropskim poslancem, je namreč v tem času epidemije ta transport verjetno kar nekako ponagajal, kar nekaj časa ste verjetno kar morali delati od doma, ne? Ja, še sedaj pretežno delamo od doma. No, v Sloveniji imamo tudi ta problem, ker nimamo letalskega prevoznika, ki bi direktno vozil. Prej smo bili malo razvajeni, smo imeli direktne lete v Bruselj, sedaj gremo preko Frankfurta, nekateri preko Zagreba, ampak vse to je sedaj povezano s testi. Ravno prej sem se dogovarjala, da bom šla v soboto se testirati, ker v ponedeljek potujem, ne, kljub temu, da sem bila že dvakrat cepljena. Skratka, seveda, ta pandemija je povzročila, otežila naše delo, pa kljub temu delamo od doma. No, danes sem glasovala po poti oziroma sem se morala ustavljati, prositi, da sem lahko nekje sprintala tudi te glasovalne liste in podobno. Skratka, v drugačnih razmerah delamo. No, tokrat je plenarno zasedanje prvič po lanskem februarju celo v Strasburu, seveda spet v omejenem obsegu, tako da delamo od doma, nekaj jih je sicer tam, so omejevalni ukrepi. Skratka, ja, kar precej drugače smo začeli delati, ampak nekatere stvari so tudi dobre. Tako da več stvari lahko spremljamo, od doma delamo. Seveda naredili smo vse tisto, kar je bilo nujno pomembno, da lahko Evropska unija naprej funkcionira, da lahko države koristijo denar. Torej vse tiste ukrepe, ki so bili potrebni, vse smo sprejeli v primernem času. Kako pa je in še mogoče bolj pomembno vprašanje, kako bo v prihodnje epidemija vplivala na turizem? Ja, zagotovo bo vsaj še nekaj časa. No, sprejeli smo tudi novo strategijo za turizem v Evropski uniji, ki je zelo trajnostno naravnana. Torej, da nekako v ospredje stopa butični turizem, turizem na podeželju, potovanja, ne vem, z vlaki, s kolesi, skratka, da se prilagodimo na to, da bi čim
proizvedli čim manj CO2, torej da uporabljamo takšen prevoz, ki ima značilnosti trajnosti, in pa da tudi se prehranjujemo s hrano domačih proizvajalcev. Tukaj je znano geslo od vil do vilic. To se pravi, da so proizvajalci hrane, pridelovalci hrane čim bliže našemu stanovanju ali namestitvi ali kakorkoli. Skratka, tudi v turizmu so določeni trendi, se spreminjajo. Prej je bilo veliko potovanj na druge konce, različne konce sveta. Zdaj je bolj v ospredju ta evropski domači turizem, tudi zaradi negotovih zdravstvenih razmer v svetu. Koliko nekih naporov, aktivnosti sedaj vlaga na to področje turizma, torej odbor za promet in turizem? Seveda, to je krovni odbor, ki sprejema neke smernice, strategije. Vse to pa morajo potem države članice implementirati v svojo zakonodajo. Kot sem že dejala, strategija za razvoj turizma, prometa in vse to, te smernice se sprejemajo, potem pa vsaka država članica pa mora potem to izvesti. Na Bruslju odmevajo slovenske notranje politične teme. Kako morda sami iz funkcije in vloge evropske poslanke gledate na potrjene politično dogajanje v Sloveniji? Zagotovo so sedaj oči Evrope bolj uprte v Slovenijo, ki prevzema predsedovanje s 1. julijem. Vsi skupaj, seveda v Sloveniji si želimo, tudi evropski poslanci si želimo, da bi bilo to predsedovanje uspešno, dobro. Leta 2008 smo bili že zelo uspešni in pohvaljeni. To je tudi ponos za našo državo. Seveda pa določene sporočila v zvezi s svobodo medijev, nefinanciranjem STA ali kakšne druge podobne zadeve prihajajo tudi v Evropo in seveda tukaj so neke primerjave oziroma večkrat govorimo tudi o nespoštovanju človekovih pravic, svobode medijev na Madžarskem, na Poljskem in seveda si nihče ne želi, da bi Slovenija postala kakšen tak podoben problem. Jaz upam, da ne bo. Zaupam v naša ministrstva oziroma v cele ekipe, ki pravzaprav so vključene v to predsedovanje. Vsi ministri so nam evropskim poslancem že predstavljali doseje, s katerimi se bodo ukvarjali, vse, kar delajo za to in zato upam in verjamem, da bo Slovenija dobro odpredsedovala, ne glede na nekatere notranje težave, ki pa jih ne nazadnje imajo tudi druge države. No, na zadnjem plenarnem zasedanju, ki je potekalo ta teden, je bila v ospredju razprava in glasovanje o stanju pravne države. Mogoče komentar dva o tem. Ja, seveda, vladavina prava je eden izmed pogojev za črpanje evropskih sredstev. To smo pravzaprav najbolj izborili poslanci Evropskega parlamenta, kajti v nekaterih državah je zaznana velika korupcija pri uporabi evropskih sredstev. Ker gre za velike vsote denarja, ne nazadnje preko 1800 milijard bo v tej finančni perspektivi sredstev, zato seveda želimo, da bi bila ta sredstva porabljena pregledno, učinkovito, nekoruptivno, ampak za tiste namene, za katere pravzaprav smo odločili, da naj bodo ta sredstva namenjena. Seveda poslanci pritiskajo tudi na Evropsko komisijo, nekateri bi jo kar tožili, ampak do sedaj tudi ni imela niti inštrumentov za to, ampak moramo najprej spostaviti neke kriterije, ki bodo objektivno merljivi in po katerih se bo potem presojalo lahko, ali dejansko je denar uporabljen v skladu z vsemi kriteriji ali ni. Šele potem lahko gremo naslednje stopnje. Mogoče se še dotakniva nekoliko cepiv, cepljenj. V zadnjem času je bilo nekaj malo težav glede dobav. Temu je verjetno sedaj konec, ne? Ja, kot sem že na začetku omenila, enostavno proizvajalci niso zmogli proizvajati tako velikih količin, kot so obljubili. No, nekje je vmes bila tudi verjetno
neka trgovina, kjer so prodajali morda tja, kjer so dobili več, ker za Evropsko unijo so bile cene naprej spogajanje. Vemo pa, da zdravila, cepiva, tukaj se vrti tudi ogromno denarja, tako da tukaj ne vemo točno, kaj je šlo v resnici narobe, ampak pravijo, da pač enostavno niso mogli toliko proizvesti. Sedaj so se kapacitete povečale, stvari utekle, je pa tudi proces proizvodnje teh cepiv menda zelo zahteven, zato smo govorili tudi o tem, ali sprostiti ta patent, tako da bodo lahko kjerkoli to proizvajali, ampak temu smo pač tudi Evropski ljudski stranki nasprotovali, zato ker je najbolj pomembno, da se proizvede v zadostne količine in katerakoli tovarna niti ni usposobljena proizvajati tega, tudi če dobi patent. Tudi naše farmacevtska industrija se ni za to odločila, ker je to zelo zahtevno. In pa seveda ščiti se intelektualna lastnina. Evropska unija pa tudi bo veliko naredila za to in je že, da bo dala tudi pomoč drugim državam pri nabavi cepiv. Tako da v Sloveniji mislim, da je zdaj že kar nekako te zaloge sproti prihajajo. Problem bo edino v tem, če bomo imeli dovolj cepiva, pa se ljudje ne bodo v zadostni meri cepili. Nekateri pač se bojijo, dvomijo, vse mogoče se govori in tako naprej. Ampak ne glede na vse to, jaz ne morem reči, da sem jaz bolj pametna od vseh tistih, ki se s tem ukvarjajo leta in leta, ki to strokovno preučujejo, zato pač zaupam, da je najbolj pametno, da se cepimo, da smo čim bolj precepljeni, da tudi če zbolimo, je potem lažji potek bolezni, kar nekaj smrtnih primerov osebno poznam ali pa ljudi, ki so imeli zelo težek potek bolezni, zato vseeno ne glede da seveda so tudi neki stranski učinki, zagotovo, da so, ampak v tej situaciji menim, da je najboljše, da smo čim bolj precepljeni, da bo se ta krog čim prej končal. Seveda pa ni dovolj, da bomo precepljeni v Evropi, ampak v svet mora biti kolikor toliko precepljen. Vprašanje so se pojavljala tudi o tem, ali bomo lahko izbirali cepivo. Menite, da bodo zaloge morda oziroma dobave cepiv tolikšne, da bodo lahko posamezniki si sami izbrali, s katerim cepivom želijo biti cepljeni? Ja. No, to bi bilo najbolj idealno. Vemo pa tudi, da so neke starostne omejitve, jaz sicer ne vem, ker pač ne poznam toliko teh zadev, zakaj od, ne vem, 16. do 18. leta s tem, zakaj potem ne pri AstraZeneca, ki se je pokazalo, da so pač mlajše ženske imele določene težave zaradi tega. Tako da pravzaprav še vedno menim, da je najbolje, da to zaupamo strokovnjakom, kolikor pa ima kdo tako hude dvome, bi pa bilo seveda prav, da bi tudi izbral cepivo. Vsekakor je to bolje, kot pa, da se zaradi tega, zaradi dvomov ne bi cepil. No, pri nas v Sloveniji se kar ta številka lepo viša. V Pomurju oziroma v tem delu Slovenije smo sicer nekje na repu po precepljenosti. A kot ste prej omenili, je pomembno, da ni precepljeno torej samo Evropska unija, ampak vse druge tudi države. Menite, da bi lahko bil to še ta največji problem? Zagotovo, dokler toliko potujemo iz ene države druge, sicer seveda zdaj postavljamo omejitve in omejitve bodo toliko časa, dokler bo pač tako veliko število bolezni se pojavljalo. Si pa želimo seveda, da bi se stvari čim bolj normalizirale in zato je tudi pomembno in potrebno, da smo v čim večji meri precepljeni. Mogoče zadnje vprašanje, kaj bodo tisti ključni izzivi v Evropskem parlamentu do konca letošnjega leta? Do konca leta zagotovo, kako bo naše gospodarstvo okrevalo. Za Slovenijo bo največji izziv predsedovanje Evropski uniji.
No, v teku je tudi konferenca o prihodnosti Evropske unije in tukaj smo pozvani vsi evropski državljani, da sodelujemo, da obiščemo platformo o prihodnosti Evropske unije, izrazimo svoje mnenje in na podlagi tega je potem neki odbor, ki bo to zbral, ki bo tudi neke smernice potegnil in na podlagi vsega tega naj bi se sprejemale tudi odločitve v prihodnosti. Potem Slovenija bo sprožila tudi še bolj intenzivno razpravo o Zahodnem Balkanu, o pridružitvi novih držav članic, tako da tukaj bo tudi ena izmed takšnih razprav, ki bo potekala. Pa podnebni zakon, to se pravi, ki je v povezavi z zelenim dogovorom, kako zmanjšati izpuste CO2, 55% do leta 30, potem nič izpustov do leta 2050, to je dolgoročni cilj, in pa Fit for 55, to je en sklop zakonodajnih predlogov, ki naj bi prinesel ukrepe za različna področja, vse z namenom, da bi dosegli ta podnebni cilj, zmanjšanje izpustov za 55% do leta 2030, teh 55%, kaj to pomeni, v primerjavi z letom 1990. Malo komplicirano. Seveda, mi bomo vedno proizvajali CO2, ampak cilj je, da toliko, kot ga proizvedemo, toliko ga rastline, pa narava lahko potem tudi predela. Zato pa moramo spremeniti tehnologije, način življenja, zmanjšati od kemikalij in ne vem kaj vse. Skratka, in ta paket Fit for 55 naj bi že julija delno bil zunaj, ostalo pa tudi v jeseni. Kar nekaj načrtov torej. Veliko dela je vedno. Seveda tudi okrevanje po pandemiji. Upajmo, da ne bo ponovnih takih valov pandemije, da bi bilo potrebno spet zapirati gospodarstvo in podobno. In iskati nove priložnosti v tej krizi. Gospa Ljudmila Novak, najlepša hvala za vaš obisk v našem studiu in vsa ta pojasnila. Hvala tudi vam in lep pozdrav.